Maribor bo danes igral proti Chelseaju. Maribor! In mi bi radi pomagali, ne? Ja, zato smo rekli, idemo na centru povprašati za nasvet, kako igrati proti Chelseaju. Pokličmo našega selektorja Srečka Katanca. Tako da gospod Katanec je zdaj z nami na zvezi. Gospod Katanec, gledajte, v Londonu je Maribor igral bolj za Eklinc, ne, je bilo 6-0. Ma, same pa tudi ta poraz je za neki dober, ne? A ja? Se je Zlatko naučil šte do 6. Joj! Dajte no, gospod Katanec, ta je bila pa nizka, nizak udarec. Se to... To se pol pogliha, ni za kudarci visok porasni. Aja, do, gospod Katanec, kaj bi vi bolj priporočili vašemu prijatelju, Zahodu in druščini? Kako igrati, da ne bo spet 6-0? Ma ja, če nočeš, da bo 6-0, se moraš najprej odločiti, ali boš tenis nabiju, ali pa špilu fuzbal. Okej, to je jasno, ja. Po pa dresing po celom igrišču. Kaj? Kako mislite dresing? Mislite pressing, spojem, pressing. Ma kak pressing, Maribor. Loha laufa za njihovi i igrači, če po terenu zlije dresing in to jogurtom. Ojej. Popa na nož, pa na gvilce tudi ne. Gospod Katanec. Gledajte, ti na sveti nimajo nikakršnega smisla. To, ko ste rekli, je kar neki, no. Ja, gled, če komu ni jasen, zelo pa te prijatelju Zlatko, ne. Mourinho lahko kup tebe, familijo, Alfija di Pišča pa pohoje. Zdaj pa ti, če boš lahko zmagal.